Spoštovane obiskovalke in obiskovalci, dovolite mi za uvod najprej besedo, kako je razstava Radeta Mikačiča zastavljena. Prostor ni najbolj idealen za razstave, ampak na drugi strani pa vemo, da smo lahko praktično razstavili vse, kar smo želeli tudi razstaviti. Število slik boste lahko sami prešteli, ampak ustavimo se pri zasnovi razstave. Zadaj, v zadnjem krogu, so parafraze Radeta Mikačiča na vse različne francoske, hrvaške in hrvaške avtorje, pa seveda tudi več ali manj na te. Potem gremo v drugem krogu, ki je, se konfrontira z parafrazami, so nekatere še zmeri parafraze, ki pa počasi prehajajo v originale in potem največji prostor, najlepši, zame saj je čist, je posvečen rodni Dalmaciji Mikačičevi in potem se vračamo v notranji prostor, notranji interjer, in sicer ki je delno predstavljen s slikami njegovega zadnjega domovanja na Rakitni. Vmes so pa pravzaprav kot en tak posebej bombonček, da tako rečem, v dobrem pomenu besede, smo izpostavili par tihožitij, par cvet, in zaključimo potem z njegovo zadnjo sliko. Zdaj pa prosim, da sledimo, mora biti takoj parafrazom. No, tukaj imamo že prvo parafrazo, flamenka. Spet, v teh parafrazah moram reči, da je Mikačič vedno prisoten nekje v ozadju ali pa pod tonu morje, pač tisto morje, za katerega pravimo, da je najlepše naš dalmatinski Jadran. Če gremo dalje, imamo Sezana, struktura, ki je tudi grajena nekako na morbitna, sodeč po drevesih, po tem rastlinju, da je lahko tudi nekje ob morju. Formalno moram priznati, da ne vem, kje so Gardane točno, ampak predvidevam, da so na morju. Malce zares zahane in seveda potem neizogibne Benetke, kjer je v nedeljo se zaključil arhitekturni bienale. Tudi jaz nisem obiskal Benetke, Mikačič pa seveda tudi ne, pa še vi drugi tudi ne. Malce zares, malce za šalo. Potem gremo v tale notranji prostor in par primerov konkretno ikone in ne parafraze na enega tudi Georgea Rouveta, se mi zdi sta ene dve temi, ki niso bili tako prisotne, ampak Rouveta imamo potem še na drugi strani in vsekakor je zanimiv, da je ta ekspresionizem, ta ekspresivna linija, ki jo je Mikačič rad poudaril, mora biti v priroju prišla najbolj upoštev. Tukaj je prvi vzornik Mikačičev Ignacij Job, parafraza na njegovo tihožitje, škarpena, ki jo je uspel naslikati v njeni pač že drugi fazi, ampak vendar zelo ekspresivni. Tukaj imamo en portret ženske. Verjetno bi avtor znal povedati, koga je upodobil. Težko pa zdaj po tolikih letih določimo, ampak očitno je en portret, žal je ostal anonimen. No in potem, da se je očitno izgledoval tudi po slovenskih impresionistih, evo ga Jakopič na desni strani, spomin, znamenita svede slika je v originalu veliko večja. Na
levi strani imamo Modiglianija in tam nekje čist spet na enem od stebrov imamo zanimivo Mikačiča parafraza na Maneo parafrazo Velázqueza. Skratka, mora biti malce dublirano na njegovo znamenito Velázquezovo Infantinjo. No, potem je pa tule smo pa želeli, jaz sem namerno tole tiho užitje, ki je Mikačičevo in je lastno izpostavil, zaradi tega, ker mi je nekako šel v ta kontekst vseh parafraz. Ampak to je originalno. Ni vzornika, direktnega vzornika, tu ne vidimo. Lahko je principi, sezanovski principi, pa mora biti tudi malo Rouaja. Jaz sem ga nekako zasledil. Mene ta slika med njegovimi avtorskimi, če izpustim seveda krajine, najbolj ljuba. No in potem so ti Rouaji, o katerem smo že prej govorili, na desno, dva. Rouaja je verjetno Mikačič videl tudi v Ljubljani v poznih 60-ih let je bila velika razstava Rouaja v Ljubljanski mali galeriji. V tisti galeriji, ki je Banka Slovenije dala slovo. Oziroma, ne vemo, kdo je bil tist. Kdo je kriv za to, da najbolj prestižno razstavišče v nekdani skupni državi in v slovenski prestolnici je bila mala galerija. Tam so se zvrstili najpomembnejši avtori. To mimo grede malce dobudimo zgodovino za lepim prostorom, ki žal ni več na razpolago. Potem tu sta nekaj par tudi zanimivih slik. Spet mal navežemo na en od Tenkinga impresionizma, seveda Jakopič. In potem je pa že parafraza spet na Dalmacijo, na Ignacija Joba. In se zdaj počasi bližamo Dalmaciji, konkretnim originalnim delom. Potem, ko se sprehodimo seveda še mimo Georgea Braca, pa spet mimo Benetk. In zdaj pa stojimo pred sigurno najljubšo motiviko Mikačiča, rodna Dalmacija, otoki, Brač, Šolta, Modrina je tista, ki je seveda ni nikoli zanemaril, Mikačič se je po svetu in tudi tej strukturi, organski strukturi na posameznih slikah, nekje bolj prepoznavne, nekje manj. Sigurno se mi zdi, da je pač to na razstavi najbolj značilno, najbolj pomembno, najpomembnejša dela njegova. Včasih se mi prav zazdi, da bi bil vesel, če bi Mikačič rad še kaj povedal v teh svojih slikah, ampak tako, kot sem ga jaz spoznal leta 1961, je bil zelo redko beseden, ne vem, in potem pravzaprav jaz nisem takrat niti vedel, da on slika. To je en tak kuriozum. Malo se spet obrnemo nazaj, izkoriščamo te prazne prostore. Spet sem konfrontiral tale marsejski Sezanov zaliv z Jadranskim morjem in obe modrini pač rabita svoj prostor, ampak kot nalašč Mikačič ni delal prevelikih slik in zaradi tega je razstava po mojem dobro učinkuje, čeprav smo pač rekli, da tole
razstavišče ni najboljše, ampak vsemu na vkljub. Pa tudi barvno se lepo ujemajo te stene. Ja, to stene so take. Je bolj vidna in v bistvu, ja. Pa ta belina, se mi, hvala Bogu, da ta ni rumena, ne? Ker pol bi verjetno malo pojedla sliko. No in potem se že... Krasna, ker je upodobil tudi svojo ženo, Alenko. Aha, tam nekje. Vse te smo probali malo bolj intimno na teh majšnih prostorih dati. Ja, figure morda jih pogrešamo, ampak v tem pejsažu dalmatinskem in v tej vročini, ko pravzaprav nekako zastane, imam občutek, da jih je delal takrat, da je Mikačič rad to delal, ko imajo dalmatinci svojo siesto. To je tam ob dveh popoldne do petih izgine vse. Tudi jaz, kadar sem v Dalmaciji takrat, se ne premaknem. Rahitna, kjer Mikačič ujame, ne več modrine, ampak zelenilo, zelena barva je zelo skeptična, vzbuja skepso skoraj pri vsakem slikarju. O tem sem se enkrat pogovarjal z pokojnim sopotnikom naših modernistov Eugenom Sajovicem, ki je bil izrazito ki se je rad izrazito posvečil zelenilu, ampak tistemu zamrlemu, ne temu pri Mikačiču, to čisto kitruska, to zelenilo oživi sliko in nekako imam občutek, kot da ni več pogrešal svoje Dalmacije. Ali mi je hčerka Marija povedala, da je rade, ko je šel na Rakitno, vonjo morje in da je zato tako rad slikal na Rakitni? Ja, to je poseben von, ki ga imajo samo slikari. Ja. No, vse to. Mi je zanimivo, ko je to Marija povedala. Jaz ga voham tudi zdaj, ki nisem mogel letos v Dalmacijo jeti. No in potem imamo, kot sem omenil, te bombončke majhne, par cvetličnih tih užiti in en znamenit interjer za Radeta, to je interjer te takozvane Kninske ulice, kjer je imel Rade Mikačič, mislim, da je svoj delovni prostor. Prostor in njihova domačija, njihova ja. Družinska. Nekje utišena v eni vidovičevski atmosferi. In tako počas prihajamo do ta tudi ena zanimiva taka igrača pod klavirjem, en motiv nekako bolj blizu seveda otroški fantaziji. Postavimo se pred zadnjo sliko, to je ta, za katero lahko trdimo, da je spet ena parafraza, zdaj, na koga, na kaj. Mora biti zanimivo, da ta svetloba, ki je tu trepeta vse, malo več impresionizma kot ekspresionizma, ampak mislim, da je dostojen zaključek razstave in seveda lep spomin nostalgičen na zadnje njegovo, potem, ko je pač moral odložiti čopič in paleto. To, kar pravzaprav sem že na začetku vodstva napovedal, vse slike so v bistvu tudi tiste, nekaj smo jih morali pač izločiti, ker ni bilo nemogoče jih razstaviti v tem sicer velikem prostoru in smo jih pač, so pa vse reproducirane v tem izbranem, zanimivem katalogu, kjer je tudi redosled in konfrontacija s parafrazami in z dodatki vseh slušateljev Tretje univerze, kar je še posebej zanimivo in je, mislim, da je to en kuriozum, ki ga v Ljubljani ali pa v Sloveniji še nisem doživel. O, dobro, smo veseli, bravo.
Bravo, hvala lepa. Prosim. No, tako. Ploskar je treba upuštiti, da je zdravo. Ne? Dobro. Gospod Basin nas je prijazno pohvalil, ko je predstavil naš zbornik. Jaz sem mentorica študijskega krožka na Univerzi za tretje življenjsko obdobje, kjer smo se letos celo leto ukvarjali s slikarstvom Radeta Mikačiča. In smo najprej imeli predstavitev na dnevih evropske kulturne dediščine v septembru, tudi v mestni hiši. Na to smo imeli, glede na to, da je bila tema letošnjih dnevov dober tek, smo imeli kulinarično delavnico na biotehnični fakulteti Ljubljana in nazadnje smo naredili tudi zbornik, ki smo ga objavili in je nekje pri pomoček pri ogledovanju te razstave, ker v njem je zbrano sorodstvo, vplivni ljudje, ki so vplivali na Radeta Mikačiča in seveda tudi vse slike. Študijski krožek deluje že 16 let. Zadnjih 6 let imamo vsako leto, izdamo eno monografijo. Pač treba je pokazati, kaj zanimivega odkrivamo skozi celo leto in Rade Mikačič je bil popolnoma neznan, ker vse, kar je ustvarjal, je imel doma spravljene in smo zelo zadovoljni, da nam je to uspelo. No in tu imamo posamezna poglavja iz knjige, po katerih smo obravnavali Radeta Mikačiča. Njegovo življenje, starše, ženo Alenko, ki smo jo pokazali na sliki, hčerko Marijo, ki je bila tudi velika duša našega raziskovanja in njen sin oziroma vnuk, slikarjev vnuk, ki je tukaj na zadnji strani. Lepo je gospod Basin razložil, kako je začel Rade s parafrazami, ob katerih se je učil in se potem razvil v samostojnega slikarja in ustvaril samostojne opuse tako v Dalmaciji, kot tudi pri nas v Sloveniji z rakitno. Pomembni ljudje, ki so vplivali na Radeta, je bil Anton Avguštinčič, ki je bil njegov svak, to je slovit, bi lahko rekli, nekdani jugoslovanski kipar, Ferdo Kozak, Slovenec, pisatelj, tudi svak, učitelj Žirometa, ki ga je navdušil za jamarstvo, Božidar Jakac in pa Plečnik so bili pa sopotniki v nekem obdobju. Rade je bil v službi v Križankah, kjer se je srečal s Plečnikom in potem tudi z njim nekje izmenjeval, kako naj se Plečnike mnenja, kako bi se Križanke lahko obnovile. Spominske zgodbe, ki so jih prispevali nekateri, ki so prijatelji bili iz preteklosti in sedanjosti in nazadnje kulinarika družin Mikačič in Žnidaršič, tema letošnjih dnevov, kajti vsaka od obeh družin je imela svoje posebne značilnosti kuhanja. Na eni strani dalmatinska kuhinja, na drugi strani pa slovenska, predvsem iz Ilirske Bistrice, odkoder je bil doma oče hčerke Marije. Za očeta bi povedala še to, da je to naš sloviti čebelar Anton Žnidaršič, ki je zgradil prvo tovarno testenin v Sloveniji, njegova hčerka prvo tovarno čokolade, Mirim, celo preje, kot je bila Gorenka na Gorenskem in njegovi so tudi sloviti ažepani, ki jih še danes uporabljajo čebelarji. No tako, nakratko, da še predstavim, kako je bogato živel Rade Mikačič, kako je bil zadovoljen s svojim življenjem v Sloveniji in tudi kako je zelo vplival na svojo hčerko Marijo, ki še dan danes bogato živi in vpliva s svojimi pozitivnimi mislimi na okolje. Gospa je tudi velika izobraževalka in nam je bilo posebno veselje in čas, da je sodelovala v našem krožku.
Zdaj, da se vi, da je to študent, jaz sem umetnostna zgodovina, kot je drugačna.